Zakaj slovenščino? S tem vprašanjem sem se veliko krat srečala. Med študijem tudi jaz nisem vedela prav zakaj. Moj odgovor je vedno bil, da nisem upisala to, kar sem hotela in me je življenje prosto pripeljalo do slovanskega jezika. O tem jeziku nisem vedela ničesar, ampak sčasoma sem ugotovila, da je to popolnoma kul jezik in da ni tako enostavno, kot si pravijo. Ko se bliža konec študija, se zavedam, da je slovanski jezik obetaven jezik in da z njim ima bodočnosti. Mislim, da je dobro poznati jezik države, v katero se lahko preselimo. Na vse zanje sva blizu. Mislim, da če bi se nekega dne preselila tja, bi mi bilo veliko lažje, ker bi znala jezik. Vidim, da tudi veliko podjetij v Zagrebu išče ljudi z znanjem slovenščine in tega sem zelo vesela, ker bom končno lahko vsem, ki so me vprašali, zakaj slovenščino, povedala, zakaj slovenščino.